Sem, ki ja, ni pač splošne kulture pri nas, oziroma se noben ni s tem še ukvarjal. Oziroma bi tako rekel, da je preveč dolg časa bilo vse skupaj v zatonu, da se je tudi nek tist čar pač Olimpije, pač zdaj cedovite Olimpije, kar malo zgubo. No. Pa se mislim, da je isto, ki je v hokeju in v fuzbolu. Pač imaš unih ja, ja, sem 500 do 1000 ali pa... Sem kaj pač čutiš, veš, do tega kluba, razen tega, da si pač prizadeto glavo, pa da pač hodiš ja, na te tekme. Vsak, ja, se to je, ne. Se tako, ki je Žiga Gombač v zadnji kolumni napisal, pač da smo moteni, ne. Pač. Yeah. In imaš unih 500 ljudi, pač, ki so motenih, yeah. In ka pač, vse posod se je zrava. Ka pač hodaš, ne, ka se ti ne veš zakaj, ne. A mi je, pač, pa si tam, pač, a veš. Tell me you're retarded without telling me you're retarded. A veš. Jaz rim pa na tekmo Olimpije. A veš, pa si tam, pa sred novembra, tam sediš, ki je tekmo ob 9. Zdravo, vsaj pirlah, a veš. Ko, ob 9. začer, ki se sprašuješ, zakaj the fuck mi poleti igramo tekme ob 2. novembra pa ob 9. zvečer. Zakaj? Komu pizda? Komu nače? Pa, pa potem zgubiš proti Zadru za 20, pa reš potem naslednji spet na tekma. Ne? Sej mogoče pa bo, sej bil sam slab dan, veš. Okay, ne, se to je, throwback, se ne? To je tako, a veš, recimo fuzbal, ne? Je tukaj, je pač nedela, si čist podrt, ne? Pa ali je ponedeljek, sploh nič ne bereš. Klasična sinusoida razpoložena. V torek začneš malo o temu razmišljati, ne? V sredo začneš malo članke, brat. Se bo bolj. V četrtek si tako, pizda, tako, a veš, teže, malo teže, ne. V petek si žuno, ma idemo, ne. Pa vikend, pa, veš, istiklirat naprej. Mislim, a veš. Pa greš na seanso, kaj te ne košta 300 evrov na uro. Ja, to pač. Te konc konca čar, se pač to naredi navijača, ne. Ja. To te v bistvu utrdi, ne. To smo, mi smo budale, ki smo se v bistvu... Klub nas je nekoč v rani mladosti dosti godin najdel, da se pač osedil v male možgane in temu ja, ne moramo zbežati. Ja, tumor, ne, pa se sam še huj. Še huj. Tam, po moje, da je manj škode, če imaš tumor, pizde, kot se za Olimpijo navijaš. In pač to nam je ostalo in tega se ne moraš znebiti. Pač. To je, klub te je našel. Točno to, ja. Ampak tukaj pa potencijala še pa još, ki bi mogli pa intenzivno delati, pa ne bi bili takošnji rezultati, da ti prideš v male možgane, pač povprečnega Janeza, tako kaj žali Boga, ne vem, na Twitterju sem zasledil, da je nekdo, ki je, ne vem, je bil voditelj na nekem radiju, pač klasičnem tem pop-pofol, kjerakol postaje že, ne, da so imeli na steni pač sliko, ne, nekega random človeka in spodaj pisali Janko povprečnež, da so si lažje predstavljali pač publiko, ki jo nagovarjajo generalno, ne. Jaz tako recimo... Nas budale boš vedno pač spravil na tekmo. Ti moraš tega, le Jankota pač spraviti gor, ne.